ghisduri la coprime motocule, zalec prvo pole četrta, sredinec tretje pole tretja, prstanec tretje pole prva in mezinec četrto pole druga. Ali pa takole. Torej, kazalec čez prve tri strune tretje pole, sredinec drugo struno četrto pole in prstanec peto pole četrta struna. Naslednji je gis mol. Tole je gis mol. Torej, kazalec je na prvem polju četrta struna, sredinec je drugo polje prva, prstanec je tretje polje tretja in mezinec je četrto polje druga. To je gis mol. Gis sedem. Kazalec ponovno prvo polje četrta, sredinec drugo polje druga, prstanec tretje polje tretja in mezinec tretje polje prva. In še gis mol sedem. Kazalec prvo polje četrta, sredinec drugo polje druga, prstanec drugo polje prva in mezinec tretje polje tretja.